Živjo. No, danes vas povabim pa ob steno ali ob omaro ali karkoli pač imate navpičnega in ravnega. Tako da bomo kar začeli, najdemo si prostor, lepo se zravnamo, tik ob steno postavimo naša stopala, zravnamo hrbet, naslonimo hrbet na steno, pa tudi roke potisnemo lepo nazaj. Potisnemo še ramena nazaj ob steno in samo držimo. Držimo tale vzravnan položaj. Globoko dihamo. In zdaj kar potisnemo še malo močneje z rokami v samo steno, tako da čutimo, kako se naše mišice aktivirajo. Potisnemo še glavo malo nazaj. In narahlo sprostimo. Roke še vedno držimo v priročenju, naslonjene na steno. Obdržimo tudi občutek, kako so lopatice prilepljene na steno. In zdaj dvignemo ramena navzgor k ušesom. Poskušamo obe rami enakomerno privzdigniti in jih enakomerno tudi spustiti nazaj dol. Vdih jih dvignemo in izdih jih spustimo. Pa gremo še parkrat vdih in izdih. Gremo še zadnjič, dvignemo in spustimo. Dajmo dlani obrniti navzgor. Pravi, takšen lep položaj imamo. Hrbet še vedno cel na steni. Stisnemo trebušne mišice in če gre, brez da bi se naše roke odlepile od stene, dvignemo roki v ozročenje. Drsimo z rokami navzgor. Čika počasi, ni treba hiteti. Potiskaj še malo ledveni del hrbtenice nazaj proti steni. In ko sta roki vzročeni, se bomo spustili zopet nazaj, dol v začetni položaj. Če dobro potiskate svoj hrbet nazaj v steno, ramena v steno, boste kar dobro začutili, kako se hrbtne mišice aktivirajo. Pa bomo šli še dvakrat, počasi roki v vzročenje. In nazaj dol. Poskušaš skozi limati roki nazaj na steno. Če se odlepijo, nič hudega, ampak dajmo res fajn aktivirati. Gremo še enkrat, dvignemo in spustimo. Kar sprostimo roki, se obrnemo takole bočno na steno, z eno roko sežemo čim više gor. In z našim telesom stopimo tik ob steno. Pa malo zadržimo, drugo ramo potiskamo pa navzdol. Poskušamo se še malo prizdigniti navzgor. Odlično. In zdaj stopimo toliko stran od stene, da imamo roko odročeno, se pravi vodoravno s tlemi. Potisnemo dlan v steno, stisnemo popek in zdaj zasučemo naš trup stran od roke, stran od stene. Kar pogledamo nazaj. In sprostimo nazaj na sredino. Pokrčimo komolec, tako da je dlan obrnjena navzgor. Podlah naslonimo na steno, kar čim bolj zravnano stojimo in ponovno zasučemo trup v nasprotno stran. Pogled nazaj. Bratanje bo kar privzdignjena. Čutimo, kako se razteza tule prsna mišica, rama. In sprostimo. In zdaj bomo ponovili še z drugo stranjo. Stopimo bočno tik ob steno, ena roka je vzročena in se fino podaljšujemo navzgor. Proti stropu malo zadržimo, nasprotno ramo potiskamo navzdol. Kar še malo zadržimo. In sprostimo. Stopimo stran od stene, roka je v odročenju, dlan lepo naslonjena na steno. Poravnamo trup, naredimo globoko dih in se z izdihom zasučemo. Zdaj v nasprotno smer roke, ki je potisnjena na steno. Brada ne bo gor. Kar globoko in sproščeno dihamo. In popustimo. Obrnemo dlan navzgor, naslonimo podlah, komolec na steno in ponovimo zasuk kontra od roke.
in popustimo. Takole, jaz imam fino med temi omarami še takale kljukce. Če vi kljukc nimate, stopite med vrata in se primite za podboje, takole ob straneh. Roki kar zaročimo, stopimo toliko nazaj, da čutimo, kako se naša prsna mišica raztegne. In zdaj se kar upremo na podboje ali na te kljukice in se nagnemo malo naprej. Roki gresta v zaročenje. Takole lahko še pogledate malo v omaro, če imate na takle način, kot jo imam jaz. Kar globoko dihamo. In sprostimo. Stopimo nazaj ob steno, ampak tokrat ne bojo stopala. Za kakšno stopalo stran od stene. Naredimo globoko dih. Z izdihom bomo počasi vretence za vretencem zadrseli navzdol v predklon. Stisnemo popek, zadnico kar naslanjamo na steno. Roke naj bojo sproščene, glava naj bo sproščena, malo zadržimo. Če gre, se malo počohamo po stopalih. Če ne, pa če ostanemo malo više, se počohamo po kolenih ali pa pod po golenih. Kar naredimo globoko dih, aktiviramo medenične mišice, zdaj se pa vretence za vretencem vzravnamo, dvignemo se nazaj gor. Potisnemo ramena nazaj v steno, tako da se vzravnamo. Kar stopimo zopet za eno celo roko stran od stene, ki jo odročimo, z drugo sežemo čez preko glave, naredimo odklon trupa, boke potisnemo stran od stene. Roki čim bolj stegnemo. In se počasi zopet zravnamo in zamenjamo. Gremo še na drugo stran. Roka naj bo kar stegnena. In odklon. Boki grejo v nasprotno smer. In se dvignemo. Zopet slonimo na steni. Stopimo za dobre pol metra stran od stene in pokrčimo koleno. Sedamo se na navidezni stol, imamo samo naslonjalo. Pravi kot naredimo v kolenih in v kolkih. Se pravi, sedamo čim niže. Potiskamo rame nazaj in malo zadržimo. Globoko dihamo. Sedaj pa odlepimo eno nogo. Od tal in prizdignemo stopalo. Stopalo naložimo na koleno druge noge. In še vedno poskušamo sedeti. Če gre čim bolj na sredini, se pravi, se ne nagibamo takole v stran. Nežno potiskamo koleno navzdol. Sproščeno dihamo, trup imamo cel naslonjen na steno. In sprostimo, dvignemo se malo više. In zamenjamo nogi. Stopalo čez koleno. Cel hrbet naj bo kar na steni. In stopalo spodne noge, koleno in kolk naj bojo v liniji. Nežno potisnemo zgornjo nogo, koleno navzdol proti tlom. In popustimo, dvignemo se navzgor. Kar opremo se na samo steno in z eno nogo stopimo daleč nazaj. Sprednja noga naj bo pokrčena, zadnja pa stegnena. Potisnemo peto, kar fajno tla. Čutimo, kako se mečna mišica raztegne. In zdaj, če greste še malo bolj opremo na samo steno, kot da jo želimo odmakniti, potisniti naprej. In sprostimo, stopimo z drugo nogo nazaj. Stegnemo zadnjo nogo, sprednja naj bo pokrčena, stopala naj ostanejo v širini bokov. Lepo poravnana naprej in peto zdaj močno potiskamo v tla. Potiskamo še steno stran od sebe. Ramena imamo navzdol. Glava naj ostaja pod daljšku hrbta. In popustimo, dvignemo se navzgor. Stresemo noge, stresemo roke. Še zadnji vdih in izdih. In smo pripravljeni
naprej za delo. Tako da upam, da ste se sprostili, raztegnili in zopet vabljeni v naslednji aktivni odmor. Tako da do takrat imejte se lepo in adijo!